Pozor! Pozdravljeni, ime mi je Miha. Tako so me krstili, tudi mama me kliče tako. A pravi prijatelji me kličijo Mihi. Pokliči me tudi ti, postaniva prijatelja. Daj. Spoštovani in cenjeni, lepo dobro jutro, dober večer, opoldne, kadarkoli že to poslušate, kot je slišati, in naj uvodoma povem, da je to ena taka posebna, da ne rečem specialna specialka, namreč Cireja ni, klicati vam ni treba, ker ne boste nikogar dobili. Specialna epizoda z delovnim naslovom Vulgarnost le tega oziroma vzroke zanj pojasnimo kasneje. Delovni naslov je, lahko pa, da se bo do konca spremenil, se razvil v kaj bolj optimističnega. Kako smo šli v kurac? Kako so svetu zavladali kreteni? Kako smo se lahko na to navadili, katere signale smo spregledali in kaj nam je storiti, da bo nova realnost manj distopična, kot nam prihodnost slika ZKP oziroma zdrava kmečka pamet. V specialki gostim Boštjana Videmška in Andraža Terška, novinarja katastrofe in ponovem tudi utopije in pravnika filozofa ali filozofa pravnika, dva odlična predstavnika generacije, ki boste vsaki svojega kota poskušala pojasniti tale zgodovinski fast forward, ki ga na posteljici iz tako imenovane epidemije oziroma strahu pred njo živimo že leto dni. Fanta, živjo. Živjo. Kako sta? Hektično. Andraž? Pozanimil sem se in tega nisem prej vedel, da je izraz kreten. Ja. Je tudi medicinski izraz, bojda za človeka, ki ima težave s ščitnico. Ne? Se pravi, če bi iz tega izpelil besedo ščitničar. Ščitničar. Ne? Mislim, včasih, če koga ne bi hotel žaliti s to besedo, pa bi mu mogoče lahko ali pa lažje rekel z lažjim srcem ščitničar. Ščitničar. Tudi naslov... Za ščitničar. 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 Dajmo tudi delovni naslov spremeniti. A je v redu, je konsens, recimo, kako smo šli v maloro, ima kdo kako boljšo idejo? Ja, mislim, da je, kako smo šli v kurac, izrazito seksističen, ne? Kaj je, ja. Ne? Ja, ne, jaz mislim, smo že... marsikam. Jaz, ja, ja, pretirano lev je. Se ti zdi? Ja. Je odvisen, če je to 10-6-2 ali je 10-12, ne? Mislim, ker smo mislim, uravnotežen družinski radio. Kot potrebuje. Stoje, kot stoje. Ni nam treba uporabljati ja. Izrazov na meji ali pa čez mejo, da ubesedimo to, kar je, to, kar živimo, to, kar upazujemo in to, kar doživljamo mi in vsi naši in ne naši ljudje. Pa ja, rečemo, da so vsi ljudje naši ljudje. Kasneje se bomo tudi vprašali, kaj pa če mi narobe doživljamo in je v resnici vse v redu. To zdaj malo nizamo teme, skozi katere bomo ja, šli. To me dela izrazito živčenga, če to rečeš. Ne biti živčen. Ne, v stavku vse v redu me nervira. Ne? Zato, ker Michael Mann v svoji zadnji knjigi tako lepo reče, da je v bistvu največje zlo našega časa. Ne pasivnost, ampak inaktivizem, neaktivizem. Ne? Da je to najbolj v resnici aktivno početje proti družbi. Ne? Ja. In da, ravno to ne, se nam je, ne samo naravno, on seveda piše v boju s podnebnimi spremembami, ampak to kot metaforo prenese na družbo in tudi na pandemičen čas. Ne? To, da v bistvu se občutek odgovornosti z vso silo od zgore na vzdolj voli na posameznika, ne? In slednji, ne vem, na eni strani boju s podnebnimi spremembami z razdaljevanjem ločevanjem odpadkov na eni in z drugo z nekim polpolitičnim aktivizmom na drugi strani misli, da je rešil svet, v resnici se pa nič ne spremeni in se to vrti in vrti in vrti in se ta dotični posameznik, posameznica vedno znova sprašuje, kje je smisel in ga ne najde več. Ne? In s tem pač postane aktivno neaktiven. Ne? In pandemija je ta
po njegovem mnenju, s tem se absolutno strinjam, ta proces, ki je trajal sicer že desetletja, tako ekonomski kot političen, prepeljala v, kako si sam na začetku rekel, nekom fast forward, izrazito, izrazito naprej in je to skoraj da postala neka kolektivna motnja. Ja, in obstaja še ena stopna, ko bomo še bolj pasivni, ko bomo že proaktivno pasivni in bomo rekli, ne, v resnici je ful dobro tako. S čimer nas ne na zadnje tudi ves čas posiljujejo in nas prepričujejo. Jaz nimam tega občutka, res ne. Ok, mogoče se še vrnemo, gremo po vrsti, recimo, gremo leto nazaj, zdaj, na hitro nazaj. Andraž, tako če bi šel sam seboj staviti, ne, kako si si leto nazaj predstavljal, da se bodo stvari odvijale, če je to ena hitra, veselo igra našega časa, kar se je zgodilo v enem letu, ne? Kako si si predstavljal in a bi si danes rekel, bravo stari, dober prognostik si, ali bi si dal zavušnico in rekel, pišu, kaj nisem vedel, da so stvari lahko drugačne, bom rekel. Ne, prav nasprotno. Mogoče mi ne bosta verjela, ali pa ljudje ne bojo verjela, ampak sem pravzaprav do tega postal čisto ravnodušen. Vse se je zgodilo in se še dogaja, točno tako pa sem prepričan, da nisem edini, kot sem predvidel. Dlakocepsko predvidel. In to je to, kar je grozljivo. To je to, kar je odgovor na vprašanje, da nič ni v redu. Ne? In tudi to, kar nima, če ne moramo pripisati niti uja od v redu, je postala nova normalnost. Leto 2020 je bilo moje leto poigravanja samim seboj. Ne? Eno od teh poigravanj je bilo tudi potom tiste moje neuspešne kandidature in pridobitve prvega naziva v zgodovini, da imaš naziv ustavni sodnik, čeprav nisi ustavni sodnik, nesvojni ustavni sodnik. Ne? Ta titula, ki mi jo je medijsko javno ovekovečil Marcel Štefančič, mi se mi zdi simpatična, podsrečena. Jaz sem seveda po sili razmer spet predstavil svoje možgane v drug koordinaten sistem. In me je zanimalo, kako bo funkcioniral. Šel sem celo do tako skrajne intelektualne masturbacije, da sem postavil svoje možgane tudi v dnevno politični, strankarski koordinatni sistem. Tukaj sem se samo za nekaj promilov zmotil, ker sem predvidel, da mi bo misliti v tem sistemu, dojemati, razumeti, obvladati pravila igre v narekovajih, ker ni ne pravil, ne igre, da mi bo vsaj na začetku malce zanimivo, ker je to meni pa vsem tuje. Po treh dneh mi je nehalo biti zanimivo, ker mi je bilo vse jasno. Otročje lahka igra. Mnogo lažja kot igra z Lego kockami. Neprimerno mnogo lažja kot z barvicami narisati cvetoče drevo z zeleno krošnjo. Ne? In ker se je do potankosti vse zgodilo in se še dogaja in sem še vedno prepričan, da se bo zgodilo točno tako, kot sem danes prepričan, da se bo dogajalo in zgodilo v naslednjih pol leta, v naslednjem letu pa pol in dveh letih. Dlje kot do dveh let še nisem šel, ampak se mi tudi ne mudi. To je tisto, kar je najbolj grozljivo. Ne? Ko nezamišljene, neslutene, neprebavljive življenjske situacije, ravnanja, dogodki, obnašanja, doživljanja postanejo družbeni vsak dan. Recimo, že samo te prizori. Torej, maska je verjetno zgodovinsko prevzela primat nad simbolike vseh dosedanjih družbenih simbolov, ker jih je bilo v človeški zgodovini. Tako je moje prepričanje. Maska. Kaj vse ta maska predstavlja? Ne? Od terorja, nasilja, diktature,
tiranije, anti, ne anti, narobe, popravljam se, ne demokracije, ker ne gre samo za protislovje, pa gre za negacijo. Do odgovornosti. Predstavlja neumnost. Da je odgovornost. Jaz ne govorim več o odgovornosti, ampak sem začel uporabljati besedo krivda. Odgovorni smo vsi, ker to dopuščamo. Tako ali drugače dopuščamo. Zdaj treba iskati krivce. Tudi te krivce zlahka naštejemo. Ampak zame se je svet s prisotnostjo človeka z velikim Č ustavil takrat, ko sem začel najprej v tisti zgodni fazi, ko sem opazoval ljudi, kako so z neverjetnim veseljem in osebno angažiranostjo postali drug drugemu policaji, ne, se ovajali, fotografirali, če je kdo vrgu na praznem igrišču žogo na koš, če se je kdo usedil na klopco v parku, ker ta je bila ovita s trakom, ne, prepovedano. Ne. Potem se je to reširilo, ne, v to novo normalnost. Ljudje se po travniku sprehajajo z masko. Fantje, punce, mladi športniki po trim stezi tečejo z masko. Človek, ki je sam v avtu, šofira avto z masko. In potem se vprašaš o mentalnem in intelektualnem stanju in dometu teh ljudi, ampak na koncu ugotoviš, da te ljudje ne delajo nič narobe, ne, ker smo danes oziroma včeraj izvedeli, da bodo takšna ravnanja, ki so popolna odpoved zdravega razuma, zapovedano od 1. do 11. aprila. Ne? In prišli smo tako daleč, da se, jaz sem pravnik, jaz se o pravu resno pogovarjati ne morem več. Ker vse to, kar imamo, vse to, kar se dogaja, jaz sem se resno pogovarjal o pravu, dokler sem pisal pobude na ustavno sodišče in ustavno sodišče niti o eni teh pobud ni odločil. Andraž, da vaš Boštjana vprašati. Ne? Tudi ti si rekel začetku. Vprašati, sam to sem hotel reči. Dokončaj. Pravo pošiljal pobude, znanstvene dokaze, škatle nosil. Država je odgovorila samo enkrat z neko nepodpisano statistiko, ki sama po sebi nič ne pove, in z nekim člankom, ki je opisoval razmere v neki afriški državi. To je edin odgovor, ki ga je ta vlada dala na dve moji pobudi, ki sta bile 6-krat, ena 6-krat, druga 7-krat dopolnjeni, nobena ni krajša od 12 tipkanih strani in vse skupaj je med 80 in 100 znanstvenih virov. Pravo je samo še tehnika. To, o čemer so govorili filozofi od absolutizma naprej skozi razsvetljenstvo, zgolj samo še tehnika mrcvarjenja, zasužnjevanja, trpinčanja, žaljenja, poniževanja in na koncu celo kaznovanja ljudi. Prava ni več. Pravo kot koncept je izbrisan. Pravo je samo še beseda, ta beseda pa označuje tehniko oblasti. Prava ni več. Ok. Boštjan, na čem si pa ti utemeljeval? Rekel si, da si tudi ti dokaj precizno predvidel tok dogodkov, ki se nam bodo zgodili ob spletu tistih okoliščin, ki so vladale pred letom dni. Na kaj si pa ti postavil svojo tezo? Na kakšno enačbo? Na kakšno orodja? Glede na to, da sem v osnovi zunanji političen novinar, ne, in človek, ki je velik, da je svojega življenja preživel po svetu, ne, in v, recimo, v najširšem kontekstu kriznih okoliščinah, ne, in v živo gledal tako kolektivne kot individualne spopade z kriznimi situacijami, ne, sem bil nekako pripravljen na to, kako se bo družba okoli mene odzivala. Ne. Najbolj sem se pa bal in bilo nemudoma jasno že, ko smo se midva pogovarjala lani, ne, pa še zdaleč, mislim, da še en mesec. Leto nazaj. Še nismo bili en mesec v epidemiji, po moje, ne, oziroma v zaprtju. Bi v bistvu lahko čisti se stvari povedal, kot sem mi takrat. Ne, in ne samo to, ne, iste na bistveno višji potenci. Ena sama tema, ne, je tako kot neka uničujoča monokultura ali pa kot nilski ostriž v Viktorijnem jezeru v Darwinovi nočni mori uzurpirala ne samo našo pozornost, ampak tudi našo samo jedro. Ne.
S tem, ko smo bili v klepaju samo zaprti za štir stene, ko smo izgubili stik še z ostanki sveta, ker je bil že ta prej ne le zaradi razpršene pozornosti tako dramatično okrnjen, smo postali, saj zdelo se je tako, ne, v bistvu referenca sami sebi, ne, stopilo se je s tem neko, so se ostanki etične substance, izgubili smo dokončno stik s svetom, z drugačno, drugo morebitno možno realnostjo in to vodi ne samo v to, da smo slabši kot posamezniki, kot skupnost, smo tudi neumnejši kot posamezniki in kot skupnost. Ne? In vse to skupaj je zabeljeno z enim močnim strahom, ne? Ki je že prej pri skoraj recimo, nočem biti preveč površen, no, od leta 2001 naprej v zahodnem svetu risal neko novo družbo, ne, in kršil in ožal osebne svoboščine in kolektivne svoboščine in državljanske pravice in tudi naravni sociale so se dogajale mnoge stvari, a ne, in po finančni krizi v Evropski uniji, po grozljivom odnosu do begunske krize in migraciji, po vzponu novih nacionalizmov, neonacizmov, po propadu oziroma smejanju brk sem obstoječim mednarodnim konvencijama, ne, je kar naenkrat cel svet, vse, kar se je dogajalo, je postalo obskurno. Ne, to, da v bistvu nas obkroža neko novo leto 1937 in to v času, ko se čas odbija bistveno hitreje, ja. Ni bilo že pred včerajšnjem leto 1940, a ne? In to se dogaja kot inflacija v koncu 80-ih Jugoslaviji, a ne? In vemo, kam to vodi, izključno samo v oborožen konflikt, a ne? Je tisto, kar me je zares presenetilo, me je samo to, kako hitro so se, kljub temu, da je minilo leto, stvari odvijale. No, bile so pa predvidljive, zajebano, natančno in to vsakomor po moje, ki je vsaj malo več kot površno spremljal spremembo in dogajanje v svetu in doma v zadnjih letih. Fucking algoritem. No, in lahko, da še enkrat dam kredo. Vključno z vso zakonodajo. Temu vajnu tandemu, ne, zakaj sta namreč bila vabljena, ker sta bila, videla sta bila meni tako prej, ko sem rekel, super rad sem vaj obral oba, ne, ampak tako sem rekel, fak ne, strička sta mogoče malo radikalna, ne, ampak sem rekel, mogoče to sam poza, da jo lažje prebavimo, pa da bomo vse skupaj, kar napovedujete, dobilo eni taki, bom rekel, blažji obliki, ne, tako kot ena vakcinacija, ne, malo simptomov ene, zgodi se pa to, kar se je, ampak zdaj vam na tem mestu priznam in se vama oproščam za to moje stališče. Ja, šit, prav sta imela. Grozen je to slišati. Grozen. Ja, ja. Tudi vama. Rad bi, da me želiš, kako pretiravam, kurbin si. Meni je lepo, prosim, psuj me. Ja, ja, to je še edino, ker... O, kako rad bi vaju psoval, pa vaju žal ne more. To je edino, ker me v tem trenutku ohranja kot človeka. Ne, imam boljše vprašanje. Kot osebo. Mene to zanima, poslušta zdaj. Čeprav, pride... ampak Miha, to, ja. O radikalnosti, ne? Včasih sem se šalil, ja. Včasih sem se pred študenti šalil in sem jim rekel, ali bi to še bilo pravo, če bi država predpisala, da ne smeš objeti drevesa. In sem se ražal, hihital. Niso razumeli, zakaj to sprašujem. Draga prijatelja, mi živimo v času, v državi, v dobi, v epohi živimo, ko je prepovedano objeti drevo. To, da se ne smeš usesti na klopco na parku, ker je ovita s trakom, odložiti sendvič ali pa čutarice na leseno klop v parku, ker bo skočil inšpektor, redar ali pa policist, znate, to, da ne smeš ali pa moraš se zelo skrivati ugrizen sendviča na javnem prostoru, Tudi jaz, ko sem dejal butalistične primere, da bi hkrati zabavo in hkrati nekih sporočil, nisem šel v take bizarnosti, kot so danes postale dnevna normalna. Dejanskost je bolj slikovita. Ja. No, ampak to me zanima zdaj kot družba. Ne? Vsaka družba ima... In še enkrat se je potrdilo, da je realnost vedno krutejša od katerekoli predhodne predstave realnosti, do katere lahko pride ali se lahko zgodi. Ja, zato tudi satire ni več, če govorimo o teh konceptih, ki so odpadli. Ok,
Ampak kot družba imamo vedno vse potencijal za dobre stvari, ne pa potencijal za slabe stvari. Ne? In zdaj, mene zanima, kako vidva gledata ta, bom rekel, nagu napredek tega družbenega raka, ki se nam v tem trenutku dogaja, kdo je zdaj kriva? Je kriva naša brezbrižnost, je kriva neumnost, neizobraženost. Seveda stvari vse malo korelirajo, ali je to volilna abstinenca, ali neaktivno državljanstvo, prevelika pasivnost, ali imamo sisteme tako slabe, da ne prenesejo obremenitev tazga stresa, kot smo ga bi deležni v zadnjem letu. Kaj je to? Costa Concordia se je zaletela v padlo ladje v Suezu. Ne? Ja. V bistvu smo, če govorimo o zahodnem svetu ali po prvem svetu, ne? In Slovenija je po neke vrste blagostanju pa po privilegijih, ki jih ta družba dolgo leta ponujala, ne? Rekel bi desetletja, sodil ta sveta. Ne? Smo živeli v taki coni udobja, ne? In taki samo prepričanosti, samo zaverovanosti, in to velja pač za nas in za širši prvi svet, da preprosto nismo več vzdrževali in, ali pa razvijali, no, ali pa na približni ravni, isti ravni imeli nekih obrambnih mehanizmov, ne, evolucijskih. Obenem, ne, smo kanemanovsko umreženi, če ga parafraziram, zato, da se v kriznih situacijah ozivamo, sam če je ta kriza neposredna in nam absolutno grozi, tovornjak vozi proti nam, bomo odskočili, ne da bi se za to odločili, če nam grozi neka, ne vem, ali podnebne spremembe in tako naprej, pa nisem ravno do vode, do grla v morju, v steljenem ledu in tako naprej, ali pa v požaru v Kaliforniji, se na to, če nisem ravno motiviran, ne bom odzval. Ne. Obenem se nas je, če se vračam nazaj k prvem odgovoru, ne, smo se v tem comfort zonu in nekem takem mlahavem posterektičnem, če smo bili prekurcu na začetku srednjega razreda, ne, razvlekali kot tista plastična gumijasta žogca, ki jo fukneš ob steno. Ne. In to je v resnici pol mrtvo tkivo, ki ga je težko nazaj vživeti v njegovi polni elastičnosti. Ne? In ta srednji razred, jedro vsake resne demokratične družbe, ne, je svojo politično inaktivnostjo, ponavljam, to ni pasivnost, to veliko huje, svojo, hkrati obenem svojo samozavarovanostjo in prenajedenostjo družbe onemogočil razvoj. Ne? Na obeh robovih, ne, tam, kjer je skoraj nič oziroma je premalo, ne, in tam, kjer je vsega preveč, pa so se odvijali močni socialni, psihološki in tudi politični procesi. Ne. Ampak jaz sem vedno, bom rekel, kot ne od predstavnikov tega neobstoječega oziroma nefunkcionalnega srednjega razreda, tako naivno verjel, pa se mi imamo ljudi božji ustavo, pa mi imamo neke sisteme, pa podsisteme, pa mi imamo neko upravo, ki jo gremo ležerno izvoliti, vsake 4 leta, kamor se delegira neke, bom rekel, odličnike iz naše družbe, ki bodo valjda poskrbeli za take stvari, kot so neke finančne krize, begunske krize, podnebne krize, da ne rečem pandemične krize. Zdaj, jasno, da je to samo gola nevideznost. Tako. Ja. Ne? In da v bistvu politika prazna kot lupina. Taka nikoli ni bila zares tisto, kar bi v osnovi mogla biti. Kaj smo spregledali? No, javni servis in nič več kot to. Politika kot koncept itak ne obstaja. To je, govorimo o najhujšem italijsku, ki tako visi, da že polaga ovinke. Ni niti antipolitika. No? Že ta Kuzmaničeva beseda iz leta 96 ni več na mestu. Sploh ni postpolitika. To je ne politika. Ne? To, kar doživljamo, niso več protisloja pa paradoksi. To so negacije. Ne? Vse, kar je, ima spredaj besedico ne. Ne prav, ne demokracija, ne svoboda, ne človek, ne pravila, ne politika. Popolna odpoved. Ne demokracija, ne. Mislim, da prvič, verjetno so bile to mokre sanje politike že desetletja, da ne rečem stoletja, ampak prvič so nam bili predočeni dokazi, ko si politika dobesedno falsificira demos ljudstvo, ki aplaudira
govorimo o tem astroturfingu, pa to ni edini primer, ampak to je bil tako evidenten, da me je zabolelo, ko si politik sam izmisli preprostega človeka, da mu s preprostimi besedami potrdi njegov prav, se mi zdi, da tukaj nisem etičen ali pa moralen problem, to je verjetno tudi pravni problem. Ta demokracija je točno tist izrodek besede demokracije, o katerem je pisal Platon, ki je bil republikanc, ne pa Aristotel. Ja. O pravi politiki je pisal Aristotel. Ne? Mi imamo Platonovo knjigo Država, recimo naslovljenost Država, ker je napačen prevod. Ne? Naslov knjige bi mogli biti Republika. Ne? Ker Republika pa Država ni isto. Ne? Tako kot Republika, politika, demokracija, to niso sinonimi. Ne? Aristotel je pisal o vsebinski, aktivni, državljanski, na razumu in veščinah temelječi demokraciji. Platon okay, je pisal o izrodku, ampak to so ideali, je demokracija, ne? Miha. To je demokracija v svojem najbolj absurdnem stanju. Tudi v tem stanju obstajata dve skupini ljudi. Tista skupina ljudi, ki se zgraža, in tista skupina ljudi, ki se ploska. Samo zamenjujejo vloge. Enkrat se zgražajo en in ploskajo drugi, in potem se zgražajo prvi in ploskajo uni drugi. Vmes ni nikogar. Vmes tudi v dnevni politiki ni nikogar. Ali kdo dejansko, kdo res dejansko verjame, da se je nekaj tednov nazaj v državnem zboru res poskušala izvesti tisto, čemu rečemo konstruktivna nezaupnica? Res kdo temu iskreno verjame? Res do iskreno verjame, da je bilo to storjeno z iskrenim namenom in z iskreno željo. Vsak, ki pozna samo tri črke abecede, pa je opazoval, kako je bilo to začeto, vodeno in končano, mu je jasno, da že v štartu, ne, se je vedlo in da ni bil končni cilj konstruktivno nezaupnica. Pa tudi, če bi bila, nič bistvenega se ne bi spremenilo. Ok, ampak kje je problem? Kaj pa če demokracija, kakršno poznamo, lahko največ taka, kakršna je? Odgovor na vprašanje, kaj je problem, je to, s čemer se ukvarja Boštjan. To, s čemer se on ukvarja, je tisto, kar je na tem planetu za časa naših življenj in naših potomcev dejansko pomembno. Vse ostalo je pa dejansko kategorično in absolutno nepomembno. Najbolj pomembno. In v tem času je vse ostalo nepomembno, ko pa vse postane nepomembno, pa pomeni, da je postalo čisto vse zares pomembno. Vsa vprašanja, ki so se prej naslavljala kot pomembna vprašanja, so šla dol z mize. Ker so šla dol z mize, pomeni, da so danes milijonkrat, tisočkrat, milijonkrat bolj pomembna, kot so bila kadarkoli prej. Ker ko nič ni več zares pomembno, vse postane maksimalno najpomembnejše. Ok. To bi nabil na steno, to je izjavo. Zelo tako, ne moram se bolj strinjati. Kdo bo to vprašanje? Meni je to čudovita stvar, s katero se ukvarja Boštjan v tem trenutku, skratka iskanje rešitev za podnebne spremembe, popotovanje po utopijah. Stari, to je eskapizem v resnici. Ja. Ne, ker ne gre drugač. Ne. Zelo iskreno priznanje. Pred kom bežiš, pred čem? Odgora kognitivne disonance je, ja, da je moja kapaciteta za človeško tragedijo in vklepaju v trumpovskem caps locku človeško neumnost preprosto prenapolnjena in tega ne morem več res preživljati dneve in tedne v begunskih taboriščih, strah me in ne zmorem več preživljati časa na križnih žariščih, v vojnah, zato ker razlogov je več, a ne? In to nima praktično nobene veze s pandemijo, ker se je ta kot taka, kot družbena bolezen začela že davno. Vse vojne, ki sem jih praktično pokrival razen balkanskih, pa duši so te še vedno žive, še vedno trajajo. Še vedno trajo ena sama vojna, ki sem jih pokrival. In teh je bistveno več kot 20, se ni končala. Ne? Afganistan, v bistvu traja vojna neprekinjeno 41 let. Od Božiča 79 in sovjetske okupacije, s kratko pauzo, pit stop. A ne?
letošnji jeseni bo doživela svojo 20-letnico ameriške okupacije. Iraška vojna, drugi val, po kratki pauzi, po prvi zalivski vojni in potem uničujočih sankcijah, v teh dneh doživela 18. obletnico. Sirska vojna, 10. obletnico. Da ne govorimo o Jemnu, o Libiji, o Darfurju, Demokratični republiki Kongo, posredno tudi Somali, Gazi. Ja, ne? Ampak vseeno pa s tem, kar zdaj počneš, iščeš neko upanje verjetno. Oziroma želiš ugotoviti, če te prav razumem, ne, želiš priti na sled, kako nastajajo te sporadični žepi upanja, ki jih tako obiskuješ in popisuješ. No, in iščem algoritem upanja, ne ja, rešitve. No, to me zanima. To je drugače. Kaj opa, ja, si opazil tam vzorec? To je religiozno. Si opazil, kje je vzorec? Sem opazil vzorec. Kaj je skupno tem prostorom, tem unikumom na svetu, ki pa vendarle gre v neko drugo smer? Da moraš že najprej tako oranho kol kepe dobiti, da te to tako prelufta, da se preprosto, spet smo nazaj prekajnemo, ne moraš odzvati, ker nimaš izbere. Ne? Da te neki, karkoli že to je, vojna, podnebne spremembe, ekonomski kolaps, družinska katastrofa, smrt v takej drugačni obliki, vrže ven in moraš reagirati. Da ti, ko, ob tem se spomnim tako imenovanega padajočega moža, 11. septembra, te legendarne slike, ko v bistvu v skoku na glavo pada iz gorečega VTC-ja, ne? Mislim, da iz drugega stolpa. In to zato, ne? Ker je bilo lažje umret padajoč in ne v ognju kot zgoret živ do smrti. Ne? In to se mi zdi najboljša metafora. Martin Amis je o tem napisal neko novelo, sjajno. Ne? Najboljša metafora današnjega časa, ne? V katerem izbiramo med dvema stvarema tisti, ki lahko izbiramo. Ne? In mi, ki sedimo za to mizo, še vedno lahko izbiramo. In smo v 0,026 enega odstotka privilegiranih kurcolizov tega sveta. Ja. Izbiramo med tem, ali bomo do smrti umirali, ali bomo do smrti živeli. In to je strašno težka izbira. Ne? Strašno težka. Tisti človek se je odločil, da bo, čeprav bo trajalo nekaj sekund, do smrti živel in zato, ker se je mogel odločiti. Če se pa te ni treba odločiti, pa crkuješ pri živem telesu, ne da bi vedel. Lahko tudi to. In to se dogaja tako manjim, kako grozna sintagma je to zahodnim demokracijam. Ker je preprosto preveč udobno za premik. Ne? In marsikje je še vedno. In pandemija to tako na nek zelo, zelo primeren način kaže. A ne? Kar se tiče podnebnih sprememb, a ne? Skupnim, v planu B, a ne? Kar so skupni imenovalci delujočih zgodb, ki niso science fiction, ki so gnane najprej s neko spremembo sociološke, družbene paradigme v resnici. Tehnologija je v resnici vakum, ne, je lahko orodje, seveda se lahko any given time sprevrže orožje, ampak je uporabno orodje po spremembi družbene paradigme. A. Neposredna grožnja in soočenje, torej odziv na njo. B. Angažiran posameznik, ki razmišlja v imenu celega razreda v prvi osebi množine nekonsekvenčno zase, a konsekvenčno za skupnost. C. Brez sramno razumevanje tega, da takrat, ko rabiš pomoč, moraš zaprositi za njo. Če je ta finančna, če je to zgolj le objem, v vsakem primeru. Ne, to ima neko, tega nočem reči za res na glas, protestantsko noto. Ja. Ne? In res pa je, da se to protestantskost tudi geografsko pokriva s hladnejšimi, bolj severnimi kraji. Ne? In večina primerov je seveda gnanih tam tudi zaradi podnebnih razlogov. Ne? Tisto, kar se zdaj teli, iz severa teče led v obliki naraščujočih oceanov, iz juga tečejo ljudje v kolonah proti temu severu, ki se teli. In mi v Sredozemlju, ni prispodoba, čisto dejstvo. Ne, pravim. Ja. In mi v starem svetu, v Sredozemlju, v stečišču civilizacij svetov duha, smo v sredini tega prostora. Proti jugu bi najraje streljali, postavljali strelske jarke, proti severu gledamo kot proti vzoru.
Ne? In ob tem izrazito zgubljamo identiteto in s tem peljemo ta prostor v notranji konflikt. Za nas, v Sloveniji, recimo Sredozemlje, kot del identitete praktično ne obstaja. Ne obstaja. Ne? Iščemo svojo identiteto po novem, v, kot bi zapisal Timothy Snyder, v Bloodlands, v zemlji krvi, v Višegrajski skupini, tam, ko so se začeli vsi moderni konflikti, praktično. Ne? Iščemo nove in nove vzgibe za to, da izgubljamo sebe in to mi je popolnoma nedojemljivo. Medtem pa kakšne družbe, ki so razmišljale o sebi in kjer politika ni bila ključni dejavnik in ni obsegala tako spalnice kot prostega časa, kot pri nas, a ne, kjer politiki niso najbolj priljubljeni ljudje v državi, pravno sprotno, a ne, so te družbe naredile kakšen korak naprej, a ne, in tukaj, ne vem, lahko govorimo o Skandinaviji, lahko govorimo o Norveški, lahko govorimo o Norveški, o Islandiji, o primerih, kjer je v bistvu največ pozitivnih praks tudi v boju s podnebnimi spremembami. Ne? Konc koncev lahko govorimo o Novi Zelandiji, ne? Konc koncev lahko govorimo tudi to, da smo mi fantje gadno popušili kot voditelji v spopadu z pandemijo in tudi s podnebnimi spremembami. Eden od skupnih imenovalcev je, da na oblasti ni veliko testosterona. To mi ni najlažje reči, ne? Ampak v to sem se izrazito prepričal toliko krat. Testosterona v kakšnem smislu? Da v smislu spola, a ne? V smislu moškega ego spopada, v smislu boja za oblast, v smislu tekmovanja in merjenja tistega, kar je v delovnem naslovu našega pogovora. Ok, skratka, pa smo verjetno pri negativni selekciji. Stvari so dosti globje. To je preveč površinsko tako reči. Jaz bi izhajal iz tistega, ker je rekel Boštjan, ko je načel in tle sem te čakal, ker sem vedel, da boš prišel na to golo vprašanje identitete, ki je neposredno povezano z vprašanjem cone obdobja. To, kar je, to je nadsijajna cona udobja, ampak nekega drugega udobja, udobja nespametnosti, udobja nemišljenja. Beseda mišljenje je koncept. Mišljenje, razmišljanje ni isto. Ne? Ljudje razmišljajo, le redki zares tudi mislijo. Ne? Tako kot je nepomerljiva razlika med znanjem in mnenjem. Identiteta se gradi na referencah in na pozitivnih zgledih. Mi smo se odpovedali identiteti. To dopuščati. Kdo je nočigavom imenu? Vsi ljudje, ki živimo v tej državi in v tem delu sveta. Temu reče, knjige to še vedno naslavljajo kot civilizacijsko okolje. Mi smo se odpovedali človečnosti. Mi prostovoljno smo se odpovedali človečnosti. Nič od tega, kar se dogaja, nič od tega, kar počnemo, nima nobene veze z identiteto človeka, z njegovo osebnostjo. Kar se mene tiče, jaz bom priznal podobno, kot je priznal Boštjan, ampak z drugimi besedami. Jaz sem prvič prišel do točke, ko je moja govorica, s katero razumem tudi samega sebe in lahko izrazim samega sebe, prvič v življenju mog. Jaz sem prisiljen v to, da je moja govorica prvič v življenju mog. Ker se o vsem tem, kar se dogaja, kot resen odrasel moški z jajci in testosteronom, ne morem in ne želim pogovarjati. Tudi ne želim, poudarjam to besedo, ker je vsaka sekunda namenjena poskusu resnega pogovora o tem, kar se dogaja, odloki, ukrepi, policijske ure, prepoved, prehajanje statističnih mej in tako naprej, nudenje legitimnosti vprašanjem in temam, ki niso legitimna, so nelegitimna. Zato mi ostane samo še molk. Ok, ampak a naj bomo tiho? Delujoči molk. Bistvena razlika. Delujoči molk, tako kot to je enkrat Žižek sijajno napisal v knjigi Nasilje, ne, da je včasih politična pasivnost in apatija je včasih
najbolj glasno, najbolj, najbolj kričava politična govorica. Veste, o čem razmišljam? Jaz zdaj bakteram molk z nadpovečano aktivnostjo. Ampak neko čist drugo aktivnostjo, kot sem jo poznal svojih 46 let svojega življenja. Molk pa je postaja moja govorica. Ampak aktivnost postaja druga. Zato, ker je vse tisto, kar je bilo prej ali nepomembno, ali pa sprejeto kot samoumevno in je zato delovalo skozi naše ravnanja kot nepomembno, postalo izrazito maksimalno pomembno. Zame je današnje srečanje z vama, ki vas že dolgo nisem srečal, z Boštjanom se, ne vem, že 2 leti nisva videla, zame je to vesoljni dogodek. Meni je to res pomembno. In iz te pomembnosti bom nekaj odnesel, ampak z molkom. Aktivno, ampak z molkom. Ker samo z molkom lahko hranim in zadržim svojo identiteto. Se ne odpovem svoji človečnosti. Ker se ne bom pretvarjal, da sem se pripravljen resno pogovarjati o vprašanjih in temah, ki niso vredne resnega pogovora odraslih ljudi, katerih inteligenčni kocent presega kopalke od morskega prašička, ki se sušijo na tisti vrvici za perilo. Po eni strani se pa poigravam s tezo, da morda je pa to ne zdaj, če se naslonimo na neko teorijo zarote, kar so želeli doseči. Ne, tudi ta neka neskončna relativizacija vsega skupaj. Se, če govoriva, oba sta imela ful lep ekspoze zdaj o človečnosti in o nekih univerzalnih vrednotah, ki niso lastne samo nam, izvirajo pa po eni strani tudi iz našega skupnega prostora. Ne. Se tukaj, jaz vem, kako odnos imaš ti, Boštjan, do objektivnosti, ampak recimo na suma subjektivnih čuten bi pa lahko rekli tem, pač objektivni uvid, ja, kurc, če spet uporabim to besedo, to ni v redu. To ni v redu. To ni ne človeško, ne v skladu z našimi nekimi univerzalnimi vrednotami, ampak na kak način to, zdaj ta oba rekla, pač govorimo o tem malku, o čem in na kak način se pa treba začeti pogovarjati, da se zbudimo. A tega pa slovenskim politikom ne bom povedal pred volitvami 2022. Obmolknilo nas je kar nekaj v tem času na nek način. Ne? Ali pa smo se zatekli v nišne teme, kar je v resnic zelo bliz druži in vrtnarjenja. Ne? Uh-huh. Ali pa joge, kot simbola tega molka. Ne? Yeah. Kar je dodatno vodi v neko drugo obliko samoizolacije. Ne? In ko si prej omenil, tako pač zelo mingrede, pa pol nismo šli v to smer, negativno selekcijo, ne, ja, se bolj dogaja na ta način, ne, zaradi tega, ker tisti, ki zares radi kričijo, ne, in z ogromno povedanega nimajo zapovedati nič, so v tem času zares prevladali, ne, in ne samo zaradi tega, ker smo se to pogovarjali v preteklosti, zaradi pač seveda patološko razpršene pozornosti, zaradi dominacije družabnih omrežij, seveda je to pripeljalo in pomagalo in pospešilo določene procese. Ne? Ampak v resnici se, in to ni samo slovenski fenomen, ne? Zdaj bi poskušal to, bi se malo odpeljati šere, ne? Ker se mi zdi, da je toliko pretirane domačijskosti, vsaka sekunda dodatne domačijskosti vsakemu nas kot posamezniku in kolektivu škodi. Škodi, ja. Ker se mi zdi, da ene stvari so tako jasne, da se v njih, ja, se lahko pogovarjamo samo z malo. Dobro, se stvari, o katerih govorimo, so tako lokalne, tako, kot pravzaprav globalne. Tako, to hočem nekako tudi povdati. Načelo z negativno selekcijo. Globalne, seveda, kot, enako. Dojemam, ne? Zdaj, ja, tako. In lahko rečem, da večina ljudi, ki jih najbolj cenim, ne, ali pa so mi najbližji, ali jih najraje berem, se učim od njih, je agresivno odsotna iz javnega prostora zadnje čase. Zato, ker se med drugim bojijo virusa radikalnega kretinizma.
ne, ja, ki je tako pogoten, neustavljiv. Prostor, se strinja, a ne opačata, da je zdaj čas za vznik nekih... Človek je prej rekel, ne gre za odgovornost, mislim, ne da ne gre za odgovornost, omenil besedo krivda, ja. Čutim jo celostno z vsem, kar sem. Ne vem, kako reagirati, ne poznam teh odgovorov, ja. Gnusim se sam sebi ob nemoči, vloženega vsega, kar sem cel življenje zato, da bom razumel več in znal reagirati. Nikakor mi ni dovolj to, da razumem, da znam napovedati. To ni vredno pol pizde mrzle vode. Niti slučajno ne. Totalno useless je. Če jaz danes večer, en človek zaradi mene ni v boljšem stanju in če jutri zjutri moj traumatiziran kuža ni v boljšem stanju, kot danes sem zajebil life. V celoti. Vse je nekaj sem napisal, vse je nekaj sem naredil. Ne? In to je tisto, kar v javnosti primankuje. Ne? Pač zdaj se ponavlja in tudi v grafitih je mogoče videti zelo lep stavk. V tem času je solidarnost upor. Ne? Nekaj, kar je tako prekleto samoumevno. Ne? Tisto, kar smo po mojem mnenju gledali mesece in mesece na ljubljanskih ulicah, meni ni bil klic k solidarnosti. Ne? Mene osebno odbija uzurpacija političnega boja strani nekih umetnosti v tem trenutku. Ne? Zdaj potrebujemo veliko več kot umetnost. Ne? Časi so izrazito drugačni, umetnost je prepočasna, da bi lahko, ne samo zaobjela, da bi lahko odreagirala proti velikanskim tankovskim brigadam razbijanja vsega, na čemer smo rastali, na čemer smo razmišljali in bili utemeljeni. Ne? Mi, ki recimo bi rekel, razmišljamo malce drugače v tej družbi, smo izrazito hendikepirani, smo, kako bi rekel, apatridi novega časa. Ne? V diktaturi norosti nimamo državljanskih pravic. Napadi na vse oblike znanosti, to, da v bistvu kdorkoli, kjerkoli, kadarkoli, brez kakršne koli fizične izkušnje znanja, izobrazbe, ima lahko legitimno mnenje o čemerkoli, je pot v popoln družbeni razkroj. In smo že na poslednjem robu letega in v tem trenutku žal si upam reči, da pač je to izrazito, mislim, nepovraten proces. Nepovraten proces. Boštjana, si predstavljaš Hitlerja pa Goebbelsa, ki se ta trenutek, kot se pogovorno reče, obračata v grobu, ker opazujeta to dogajanje in sta ugotovila, da zato, da izničiš človeka, ne rabiš ne topovske krogle, ne aviona, ne tanka, ne mitraljeza. Človeka lahko poneumeš do neslutenih razsežnosti. Do točke, ki nima konca. In s tem ga izničiš. Poneumljanje kot proces, poneumljanje kot odnos, nima spodnje meje. Je prosti pad, za razliko od tistega najlepšega prostega pade, ki se mu reče ljubezen. To fall in love, zakr mi Slovenci nimamo besede. Ampak proces poneumljanja in pripravljenost sprejemati poneumljanje znova in znova in znova in jutri in še enkrat in še naslednjo uro in še naslednji mesec je brezkončno. Ali ni to ultimativna, absolutna ugotovitev, kako zlahka izničiš človeka s tistem, kar bi pa po drugi strani moglo biti največja moč človeka, in to je psihologija, moč uma in moč srca in govorica človečnosti. Ti si uporabil za to besedo solidarnost, odnos do drugih, ljubezen. Andraš, kaj kle noga? A, B, mar ni za me novo to, da je ta znanstveni eksperiment zdaj to dokazal. In ta znanstveni eksperiment se imenuje pandemija, ampak COVID-19. Vse civilizacije, brez izjeme, ne, so utemeljene na fikciji. Na dogovoru, na mitu. Ne, dobesedno, tudi v pravu. To so vse fikcije, družbena pogodba, ustava, pravna oseba, to so same fikcije, domneva nedolžnosti,
prezumcijo juris de jure in tako, to so same domneve. No, ampak evolucija človeštva pravo sistem fikcije. Temelji na fikciji. Ne? Ampak kako zdaj to fikcijo korigirati v pravo sej, smer? Mi živimo pa realno. Sej, se korigira, pospešeno se korigira v poti, bi rekel, pri dopolnenem stotem letu je James Lovelock izdal svojo zadnjo knjigo, Outer Guy, ne? Nova cen, doba, ki sledi antropocenu. Ne? In njegova teza, ki je meni v resnici zelo bliz, sicer je na stare leta očitno preberal še dodatno veliko znanstvene fantastike, kar se mi zdi mega, ne? Je, da v bistvu človek, človeštvo, le bi rekel vezni člen do tega, da se v vesolju morda zbudi občutek samozavedanja. Ne? In da je ob koncu človeštvo, ne, če že ne vesolje, ne, zapisano zgolj kot informacija. Ne? Binarno. Ali pa še to. Ne. Tako da iz tega izhodišča, ne, če je človeštvo, če govorimo o človeški evoluciji, ne, se mi zdi to mogoče preslikati tudi na določene izraziti avantgardne politične pojave, ne, ki so seveda, niso samo politični, so družbeni in tako naprej, ne, tudi ekonomski. In ob novem avtoritarizmu, totalitarizmih, ob temu, da pač jasno je, kaj, ne vem, kaj bo v naslednjih letih in desetletjih prevladovalo v politiki, ekonomiji in družbi, ne, je tisto, kar je osvobojeno občutka krivde, vesti in samo spraševanja. Ne? In zdaj se ključno vprašanje se mi pa ves čas pojavlja, ne? A je to tisti evolucijski napredek, ne? Je to v bistvu ne, kako blesava besedna zveza je postmodernost, ne? Je to tisto, kar prihaja, če ni že tukaj, ne? Ja, ko bomo prek Neurolinka, Elona Muska naše individualne zavesti zbrali skupaj na nekem serverju v kolektivno zavest in tako. Se začutili in prvič v življenju začutili, kako čuti drug človek, bo to katarzična izkušnja, ki... Strange days, a? Ja, recimo strange days. Ampak Elon Musk je zanč v nekem intervjuju rekel, da so že povsem blizu temu Neurolinku. V roku 10 let bomo 50% električne energije porabili za shranjevanje podatkov. Ne? Data centri, ki rastejo posod, ne? Po svetu in zdaj tudi v oceanih, so nekaj najbolj fascinantnega. V bistvu sem enega na Islandiji, enega na Orkneyskih otokih, a ne, na Orkneyskih otokih ima Microsoft svoj gigantski center, pač preprosto, ker je to tako energetsko potratno in toliko računalniko, da bo to potrebno ohlajati, ne, se jim to splača, ne. Zelo podobno je pa na Islandiji, v bivši vojaški bazi, sta dva taka primera, ne, kjer je hkrati data center, pa rudarjenje bitcoina, ne. In v bistvu te prostori včasih porabijo več energije kot celotna mesta, ne. V bistvu včasih se je rekel sledi denarju, ne? Zdaj se mi zdi veliko bolj reč sledi porabi energije in električne energije in videl boš, kam gre svet. Bitcoin je odlični odtis, nezanemrljiv. Tako. Wow. Mislim, da Bitcoin porabi na dan toliko energije, rudarjen Bitcoinu kot Francija, če se namotam. Ne? Ja, nekje sem zasledil ta podatek. Ja, krasen, ne? Tako, wow. V Bitcoin. No, pa zdaj smo mi ubili tega konja skoraj do konca, to je bila najbolj morbidnih vdaj, ampak totalno ljubko in fajn. Ampak zdaj bi se... Ne, iz tega bi se lahko, recimo, iz tega bi se lahko na nek optimističen način izbezal z uporabo tega koncepta mehurček in bi rekel zdaj, vsak je v svojem mehurčku somišljenikov in nekdo bo zdaj opazujoč nas od zunaj rekel, poglej jih, ne, recimo po tej aktualni folklori, poglej jih, tri komunajzerje, kako bentijo in se predušajo, da nič ni prav, ako vendar je vse prav in vsi vse delajo dobro, eden od njih dobi pa še plačano za to, ne. No, nekaj pozitivnega bom pa zdaj izresno in eksplicitno pridodal. Ne, ampak to je bilo resno filozofsko, zate, ki zdaj, vprašanje, kaj pa če razmišljamo narobe? Kaj pa če recimo, mi smo se zdaj kar strinjali v nekih ugotovitvah, ne? Kaj pa če je z nami nekaj narobe? Gotovo je to stvar nastavitev, torej, ne? A veš, niti slučajno nikoli nekdar ne izhajam iz pozicije avtodogme, ne, ali pa pravilnosti izgovorjenega delujočega, ne,
Vsi imamo take ali drugačne, po moje, skripte, ki v nas delujejo, ne? In spodbujajo take in drugačne vzgibe. Ne? Pač spostavi se ti nek mikrosistem, ki ga nadgrajuješ in ne moram reči, kakšen človek bi bil, če bi med 8 in 14 letom bežal pred vojno in živel v begunskem taborišču. Ne moram reči, kakšen človek bi bil, če bi me zlorabil katoliški duhovnik. Ne, ne moram reči, kakšen človek bi bil, če bi bil otrok zlate mladine kalifornijske iz 80-ih let. A ne? In nikoli nikdar si ne jemljem pravice razsojati o tem, ali sem boljši od slabši od kogarkoli drugega. Sem tak, ker sem, govorimo, in pač mi trije smo nekak otroci podobne generacije, podobnih okoliščin, podobnih kulturnih, bolj popkulturnih referenc, ne? In to te zaznamuje. Ne? Hkrati smo generacija, ki, mislim, izrazito urbana generacija, ki je odraščala na prelomu držav, na prelomu sistemov, imela hote ali ne hote izobraževanje v živo tako radikalno, da nobena akademskost tega nikoli nekdar ne bi mogla presežiti. To je božji fucking dar. Ja. Ne? In smo zaradi tega tudi, in to sta verjetno sama dva počutila mnogokrat, kjerkoli, kadarkoli, kamorkoli pridemo, ne, smo noro suvereni v kjerikoli debati v tujini, seveda, kot bi rekel, bolj ali manj družboslovci, a ne? Ne govorimo o naravoslovju in tehniki, ne? Zaradi tega, ker smo vse, kar družba kot taka lahko ponudi in je doživeli na prelomu 80-ih in 90-ih let. In seveda v build-upu tega in v posledicah le tega. Takrat smo se vse naučili. Vseh cestnih trikov, ki se in vsega, bi rekel, preživetvenega instinkta, razmišljanja družbe, tega, kar se zgodi, če nekaj narediš, konsekvenčnega razmisleka, kako bi rekel, tudi tisti, ki smo mogoče imeli malo več, morda, vendarle po nastavitvah, po defaultu, etičnih nastavitev, tudi tistega, kar je preključna stvar etike, solidarnosti, bivanja, družbe, skupnosti, samo omejevanja. Ker brez samo omejevanja je enako srebrenica, ker brez samo omejevanja je enako Slovenija 2023. Ne, grobo ne. To je za šamar, stari. Okay, nismo tam. Ne, želel sem v bistvu čist kot zadnjo temo ponuditi tole, ne? Ker meni jasno, zdaj govorimo, okay, Boštjan je zdaj želel nakazati, zakaj recimo smo se mi v nekih točkah strinjali, kakšno je, bom rekel, zgodovinsko, kulturno in siceršnje ozadje tega, ampak recimo zdaj opazujoč to našo družbo, ki se zdi na videz tako ful blazno razklana, da imaš dva tabora, ki sta si diametralno nasprotna, se mi zdi en tako zavržen primitivizem, da mi gre na bruhanje, ker sem prepričan, da sleherni, misleč človek, se lahko v nekih, bom rekel, dovolj širokih okvirih popolnoma strinja s tem, kaj za neko družbo. Ok, se če rečemo, da želimo vladavino prava, pa da želimo svobodno družbo, pa družbo sočutja, dialoga, pa tudi, bom rekel, socialne skrbi za različno ljudi, je to... Poprečno pa mislečno gre skupaj. Zakaj bi ti mogel kdo skeral glavo zabiti zaradi tega? Zaradi preprostega razloga, zaradi to, ker so vse nešteti visoko leteči pojmi, a ne, ki si jih omenil, vedno nekako uzurpirani, ne, privatizirani, jemljamo si jih, kot da smo mi njihovi akterji, ne, in s tem izvajamo izrazito nasilje nad drugimi, ne. In v slovenskem političnem prostoru, če jaz naredim, bi rekel, drobno lokalizacijo, je pa to še toliko bolj izrazito, zato ko ima neko, to tudi neko, kako bi rekel, širše in cestovozno noto. Ne? Ker to temelji na neki logiki malih uslug, jaz vem o tebi to, on ve o tebi tisto, in strah pred nekim pred javnim razgaljanjem je tisto, kar onemogoča razvoj družbe oziroma njen korak naprej. A ne? In to tudi vpliva na kritično maso in to poganja negativno selekcijo. Ne? In proti temu se v resnici nemogoče boriti
ne vem, v mojem poklicu. Ne? Zato, ker smo, veš, tudi novinari, kot sam zelo dobro veš, pa smo ene primarnih tarč sedanje vlade, ne? Ampak na nek način, če sem zelo iskren, to celo razumem. Ne? Zato, ker smo taki bebci, ne? Kolektivno taki bebci v resnici, da napačnim temam, tisto, kar je govoril Andraž v resnici, ne? Dajemo preveč pozornosti. Napačnim ljudem dajemo preveč pozornosti in smo v bistvu del tega paketa in del te igre. Ne odkrivamo novih tem, ne odkrivamo prihodnosti, ampak plujemo v lastnih iztrebkih. Glodamo tisto, kar nam je vrženo. To je temeljni greh slovenskega žurnalizma. In pri tem imamo vsi polne riti in če človeka, ki ima polno rit, v eni življenjski situaciji postaviš v drugo življenjsko situacijo, ima še vedno polno rit. In je samo človek s polno ritjo. Tisti, ki so pa že prej komaj da preživeli, tisti so pa tisti, ki zdaj kot ljudje, človek z velikim č, nosijo celotno ljudstvo, ne bom rekel narod, ker nisem nacionalist, ker odkar imamo državo, imamo ljudstvo, ne narod. Slovenci smo ljudstvo, to so vsi, ki imajo državljanstvo te države, pa ni so važne korenine gor ali pa dol. Govorimo o ljudstvu, celo naši visoki funkcionari, sam predsednik države, pa nekdani predsedniki države, poudarijo besedo narod, narod. Neste si nekam narod. Ljudstvo, oblast ima ljudstvo v tej državi. In to sem hotel reči. Ne? Tisti, ki so že vstopili v to sedanje družbeno stanje, tako da so komaj preživeli in v tem, da so komaj preživeli in komaj živeli sebe, pa še svoje družine, pa še koga bili in ostali ljudje, so tudi zdaj ljudje, bili in bodo ostali ljudje. Tisti, ki so v to vstopili s polnimi ritami, imajo še vedno te riti polne, s to razliko, da je njihova cona obdobja zdaj še večja, zato ker zdaj imajo še več možnosti, da se s to svojo polnostjo pritožujejo tudi zoper tiste stvari, zoper katere se prej niso mogli pritoževati ali pa vsaj pri tem niso mogli biti tako glasni. Nekaj čist drugega se pa pogovarjati o odgovornosti ljudi, ki predstavljajo sistem in odgovornosti in krivdi ljudi, ki predstavljajo instituciji. To je pa čist nekaj drugega. Tega ker ljudje več. Pa institucije to niso isto. Pri nas institucije ne deluje. Pri nas mi imamo sistem, mafijski sistem in to je edin sistem, ki deluje. Institucije pa ne delujejo. Od vseh institucij, ki jih lahko poimensko naštejem, od marca 2020 v tem državi deluje in res deluje in odlično deluje samo ena institucija in to je informacijska pooblaščenka. Bom rekel, to ne leti na posameznike, ki ste izjeme. To ne leti na Ate Miha, pa ne leti na Tarčo, pa ne leti na Tednik, pa ne leti na Studio City. Ampak, ko prevladujoče prerežeš, po sredini prerežeš RTV Slovenijo, jaz dobim naslednjo sliko. In tudi to je institucija, vele pomembna institucija. Bolj kot dve osebi, govorimo samo o dveh osebah in to je ta, to je ta katastrofična čudežnost značilnosti človeške psihologije. Bolj kot dve osebi bentita nad to institucijo, bolj se ta institucija trudi udinjati tema dvema posameznikoma. One dva še bolj bentita. Institucija se trudi še bolj udinjati. One dva potem še bolj bentita in institucija se trudi še bolj udinjati. Ta institucija izpostavlja z dvema oblastnikama patološki odnos. Odnos, ki je zelo podoben enemu medsebojnemu osebnemu razmerju, ki se nekdo zelo trudi nekomu gajati in ta drugi, bolj ko se ta prvi trudi, bolj ga kritizira, bolj vse narobe, bolj ni z ničemer zadovoljen. Koliko novinarjev in novinark danes Miha postavlja prava vprašanja, odkriva prave teme, ne ponavlja enih in istih 15 stavkov, v katerih uporablja 27 istih besed, ne začne novinarskega dela statistiko in jo ne konča statistiko, dvigne roko, ko jo je treba dvigniti,
ko odgovor na vprašanje ni bil zadovoljiv, ali pa se je na vprašanje o hruškah ponudil odgovor z jabolka, o jabolkah, koliko je preiskovanja, koliko je raziskovanja. Dejmo si glede vsega le čistega vina. Dejmo si jih tudi glede pravnikov in pravnic. Jaz nobenega nisem srečil od marca, niti ga javno nisem videl pravnika ali pravnice v tej državi. Dejmo se pogovarjati o zdravnikih. Vsak zdravnik, vsi zdravniki vse vejo o testih, vsi vse vejo o učinkovitosti testov, o zanesljivosti testov, ampak nam tega ne povejo. Danes se nam celo zgodi, to pa je relativizacija, ampak ta relativizacija je pa zločin, da nekdo, predstavnik zdravniškega poklica, pride na osrednjo RTV javno televizijo v prime time in odgovori približno takole. Ampak skoraj da točno tako. Ma ja, zgleda, da je res bilo nekaj smrtnih primerov zaradi strtka v povezavi s cepivi, ampak a veste, kva se pa pritožujete? A veste, koliko ljudi umre zaradi strtka v krvnih žilah iz čist drugih razlogov, pa se noben ne razburja? Ko pa enkrat pridemo do te točke javnega diskurza, potem imam pa jaz samo še eno besedo za to. Zločin in zločinci. Tudi stroke ni več. Ne. Moje ne. Moje je še. Tvoje je še. Ne? Hvala Bogu in Marksu. Obema. Dajte mi povedati, če, da se tale distopija nocojšnja v eno tako utopijo razvije. Ne? Kaj bosta vidva na osebni ravni? En tak kratek stavek kot dopolnitev in slovo. Uf, zelo enostavno. Jaz sem se garaško tako zapustil, da imam zdaj samo en in osrednji cilj. Najde canga sebe spet, vrn se približno v tisto formo, v kateri sem bil, ko se vse to začel, da bom potem spet lahko koristil, ker trenutno ne morem biti. Boštjan. Če bo vse po sreči in uspe logistično nočno moro potovanja v teh časih premagati, ne, po jutrišnjem takem času že krepko na poti v Kenijo, kjer se je zdel, pač so pred parimi dnevi uvedli lockdown, ne, in je v resnici nemogoče znotri potvrt, ampak glede na izkušnje se da to presešta, ne. Potem pa je v nedeljo začer prišlo do tega, da pač ne smemo potvati z države, ne, v države z rdečih conah, čeprav zame kot prebolevnika COVID-a to pač ni uvera, za fotografa je, ne. In se pač zdaj kažejo problemi na tej strani, ne, tako da v bistvu slalomiram med domačimi in zunanjimi ovirami, ampak mi je to izrazit izziv, ki se mi zdi to za prihodnost moje novinarske karijere, no, tudi česa drugega, nekega mentalnega zdravja, ključno, ker se mi zdi, da tudi te neke socialne veščine in empatija niso stvari, ki so prirojene, ne, atroferajo, ne. In v zadnjem letu sicer sem imel nekaj pač resni zgodb, nekaj terenov, ampak sem tega delal tako malo, da se počutam pač izrazito profesionalno zapuščenega. Ne? In se v bistvu bojim, da nekaterih stvari, ki sem jih nekoč delal, ne bom rekel zlahka, ampak v bistvu precej rutinirano, na ne najvišjih obratih, ne pa so za koga mogoče bile to rdeče številke že, da tega nisem zares zmožen. Ne? In sem srečen, da pred stvarmi, ki bi mi bile včasih v bistvu le še en dan na terenu, ne, v pisarni, ne, čutim neskončno tremo, tako kot v gledališkem krožku v četrtem razredu osnovne šole. In v tem mi gre na jog. To je dober film. To je dober film, poznam. Sama zavist. Fanta, skratka, Andraž Teršek. In, ja. če smem... Tisto, v tonu in slogu? Ja. Je tak se normalno. Kva sta pa mislila? Govoril se o upanju. Ja. O, to upanje je. Tega upanja je ogromno. Če si nekdo, ki ti tok pišejo, kot pišejo meni ljudje, in to je, kakšen dan je sam 10, kakšen dan je pa tudi več 10, se je že tudi zgodilo, da je bilo 300 dopisov, pisem, sporočil v enem dnevu. Ljudje
ne samo razmišljajo, vedno več ljudi tudi dejansko misli. In začeli so postavljati vprašanja, ne, a je to res, a je un res, a se bo res to zgodil, a je to prav. Začeli so postavljati vprašanje, kaj lahko storimo. To je pa ena, zame, saj tako čutam in vidim, ena ogromna, goreča, veliko večja kot olimpijska bakla, ognja, pa ni nujno, da je Prometejeva. Postavljati so ljudje začeli vprašanja, kaj lahko storimo. To je pa enormen in bistven in na srednji rok lahko odrešilen in odločilen korak naprej. Pa smo ob koncu prišli do ustreznejšega podnaslova. Ne? Kaj lahko storimo? Ne, to vprašanje ostane neodgovorjeno. Pa z njim to zaključimo, ker je res, evo, in se pridružujem na tem mestu, če smem, tudi v toplovodih zadnjega časa je bilo čutiti razmišljanje in mišljenje, ki totalno presega to, kar nam je na dnevnem medijskem meniju ponujeno. In to me pa mene osebno navdaja z upanjem. Se Fanta... ni vprašanje. Ja. Pri kaj lahko storimo? Ne? Tako, ni. Tak. Editing, ja. Ej, hvala, ker sta prišla. Delajta odlično vsak na svojem področju. Še naprej, ful sem vesel, pa verjamem, da vsi, ki so zdaj le z nami, da sta bila gosta v toplovodu. Hvala, ker si povabil, hvala, ker delaš to, ker delaš odlično in hvala, ker si nam omogočil, da so se po dolgem času videli. Zdaj se pa nehimo ploskati. Tako isto, zdaj se bomo tudi ubijel. ne smemo. Pleksi ljubav. Javno bom povedal, da vaj bom ubijel zdaj, ko končamo. Javno? Ja. Ok. Sprejemam tvoj objem. Ok, ti se norčuje. ne.